Dober večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci in dobrodošli v Uri resnice na spletnem portalu Info360. Tema naše nocojšnje debate je Janša kot Feniks, Golob pa. Moje ime je Aljuš Pertinač, z mano pa sta naša stalna komentatorja, na moji desni dr. Boštjan Marko Turk in na moji levi Miran Videtič. Dobro večer. Boštjan, Miran, dobrodošla. Boštjan, če midva začneva. Sodba v zadevi Trenta zoper Janeza Janšo, vemo, sodni proces se je vlekel kot jara kača, tega smo v Sloveniji na nek način že navajeni. Ko je konec preteklega tedna pač ta sodba bila na prvi stopnji, moramo povedati, ni še zadeva pravnomočna, bila sprejeta, kako si jo ti doživel? Ja, jaz sem jo doživel v bistvu kot presenečenje, zato ker torej vse okolnosti so kazale na to, da bodo tu izvedli spet neko pravosodno likvidacijo političnega nasprotnika. Mislim, te okolnosti so predvsem, da se je odprla afera Karigadora, s čemer so zdaj, bi rekel, na videz obremenili oba akterja, se pravi vodjo opozicije in vodjo opozicija, in se s tem seveda vsem, ki se recimo nekoliko globje razumemo v razmere, se je odprla ista perspektiva, kot je bila od 8. januarja 2013. leta, ko je bil KPK, zaradi iste Trente pri Janši, tam je bil pa Janković, in so pač peljali oboje, češ, poglejte, sej sta oba kriva, na koncu je pač plačal Janša, Janković je pa pač ostal tam, kjer je, to je bil zvit manever in ta manever se je zdaj napovedoval na novo. Moja ocena je preprosto ta, da je bilo volja ozadja te tako imenovane globoke države, ki je pač niti ni globoka, ker je pač vidna, ker se predsednik Vrhovnega sodišča Đorđević na VIP tribuni rokuje z Jankovićem, ki je v postopku, ki je sojen, ki ga čaka v nekaj dni od tiste znane fotografije procesa, se pravi, to pa čisto jasno, kdo tukaj zadeva šofira. Ampak jaz mislim, da se je zgodilo neko presenečenje, veste, to je tako švicarska ura, če en sam kolešček odpove, ura ne kaže več. In ta kolešček, jaz mislim, torej, to so čista ugibanja, senat je, mislim, da bil tam, in sodnica Posilkovića, ta sodba je bila sprejeta v senatu, se pravi, mogla biti sprejeta z glasovanjem, se pravi, mislim, da so bili trije, ne vem, zdaj ugibam, ampak vse, ko je bilo neparno število ljudi, da se pač lahko potem da večino, In ne bo moje nekje, ali Posilkovića, ali pa v nekem senat, je moralo prevladati spoznanje, da nedolžnega človeka obsoditi bo za njih osebno prineslo, bi rekel, eno diskvalifikacijo, predvsem pa hud fizičen in psihičen napor to prenašati. Potem se bo vprašali tudi, pogledajte, kje je dosti Barbara Klajnšek iz Patrie 1, se pravi, ki je junija 2014 obsodila Janšo, kje je Ciril Pucko, a je sploh še živo, Hočem reči, ljudje, ki so take usluge delali tranzicijski levici, da so, bi rekel, spreminjali brutalno, kot Pucko, Klajnškova in tako, brutalno pravila igre v političnem prostoru, sploh niso nikjer nagrajeni. Ne vem, kje je Barbara Klajnšek, po mojem še zdaj na okrajnem sodišču ali pa kje je tale tožilka v procesu Patria, se pravi, zdaj mi šlo pa z glave, v glavnem. In se potem vprašaš, pozdravil, zakaj bi pa jaz nosil svojo kožo na prodaj za tuje interese? Zakaj? Ne vem, to je ena ni pa odgovora. Miran, si ti bil presenečen na tem, da je bil Janša oproščen, saj na prvi stopni, in kako si ti razlagaš potem ves ta pomp, dolgotrajnost tega procesa, glede na rezultat, ki je zaenkrat piškal? Jaz nisem bil presenečen, jaz sem še tisti teden pred to izrekom sem se pogovarjal z ljudmi, ker sem mogoče naivno rekel, da pričakujem absolutno oprostilno, ker čeprav sem pravni laik, meni pravzaprav zdrava kmečka pamet narekuje, da to, kar njemu očita, oziroma predvsem gospodu Kastelicu, ker ni bilo oškodovanja podjetja, podjetje se je izjasnilo, da ni bilo oškodovanja, da pravzaprav to ne more v neki normalni družbi iti čez. Seveda sem bil pod pritiskom tega, na eni strani krivosodja, torej Janševih privržencev Janše in torej ljudi, ki so v tej zgodbi, bom rekel, bolj tudi
politično in ideološko na njegovi strani, da bi me lahko zameglilo, ne, in bi verjel, recimo, da se kaj takega dogaja. Po drugi strani pa mogoče res prenaivno gledam, da se nekateri politični oziroma ideološki ljudje ali pa izven konteksta pravosodja ne ukvarjajo toliko s pravosodjem kot se. Čeprav tle sem na meji, Boštjan je omenil primer Patria, ampak ta trend mi dejansko nisem verjel, da bi lahko prišlo do obsodilnih. Je pa res, da je to prva stopnja in ni pravnomočnosti. Zdaj, če gledam, kaj bi se zgodilo, če bi bila obsodilna, jaz se vedno vprašam, oziroma si rečem, politiki so že trde kože in bojo nekako preživeli to, ampak kaj, ko se to dogaja nekemu, ne vem, Pepetu iz Duplce, Franski iz Gornje Kungote, ki pa nimajo te možnosti, tega vplivanja ali pa predstavitve v javnosti takih primerov. To je tisto, kar mene skrbi. Da pa imamo krivosodje, pa kaže to, da je ta postopek trajal 15 let. To pa je krivosodje. Vsaj iz mojega stališča gledano laičnega, to je krivosodje. Miran, ena razlika je bistvena med nama v tvoji veliki prita. Ja. Ti tega pravosodja oziroma krivosodja nisi izkusil na lastni koži. Sem. Imam en primer, ki je čuden. Enega. Jaz imam pa primer. Ampak jaz sem rekel, da jaz bom šel, če se izkaže, da tukaj, jaz bom šel z imeni in priimki v javnost. To sem že povedal. Ampak nisi izkusil tega, sem že tokrat povedal, naša družina je plačala 50-60 tisoč evrov. Do te mere. Hočem reči, da nisi izkusil tega. Aritmetično je Republika Slovenija proti Boštjanu Maturk na vseh instancah, vse sodbe, vsa sodišča, od okrajnega do evropskega, oziroma pač evropskega, se sploh ni prišlo, ker ta ekipa teh 3 sojenic tam zavrže, sploh ne gre naprej v obravnavo in potem je konc postopka. 22 proti nič. 22 proti nič. In zdaj pa mene... Že Kanglerjev rekord potem potem. Ja. Ampak to je samo zaradi 7 stavkov, ki so vsi utemeljeni v predmetni in pojmovni realnosti, kot se reče. Pa je nekaj res na tem. Hočem reči, jaz sem, seveda, tako kot pravim v svoji knjigi, Jetniki svobode, citiram Gillasa, sej človek ni pri Janši, pa pri primeru recimo mene, pa recimo Kanglerja, sej človek v tem pravosodju, ki je dedovano od prejšnjega sistema, oziroma vsaj principe odlično obvladuje, ni bistvena za obsodbo krivda posameznika. Bistveno je, ali ta posameznik, bi rekel, škodi mehanizmu države, ki je pač avtoritarna. To je to. In če ga določijo kot takega, Janša seveda škodi, jaz s svojimi razkriti na teh 2 gospodih, ki ne bom zdaj omenjal, pač zakaj bi vam zastojno reklamo delal, sem seveda škodil, sta bila pa pač temeljni, integralni del te elite, tako imenovane, in potem se pač sproši mehanizem. Jaz recimo 22 proti nič. Ne mene nekdo prepriča, da je to pravosodje, da ni krivosodje. 22 proti nič, zaradi tako imenovanega... Vse to sem rekel, že zaradi dolgotrajnosti postopkov, jaz mislim, da je to krivosodje. 15 let, od 2011 do 2024 se je vlekel en postopek, oziroma do 2025, zadnjo stvar za Pirjevca smo plačali zdaj en mesec nazaj. Od 2011 do 2025. Zdaj, če bi poskušali najti neke skupne imenovalce te tvoje zgodbe, pa Janševe zgodbe, je to pač na eni strani pravosodje, na drugi strani politika. In če bi zdaj poskušali najti pa personalnega, bi rekel, skoraj v eni osebi povezovalno osebo, bi pa to lahko bila predsednica Državnega zbora, Urška Klakočar Zupančič, bivša sodnica, ki je recimo tebi v nekem soočenju na TV Slovenija očitala, da si epistemofob. Ampak zdaj, če gledamo to zadevo Trenta, pa če gledamo to tvojo zadevo, Boštjan, kot si jo opisal, je sodišče neke vrste epistemofob. Zato, ker enostavno pač ne verjame temu, kar so dejstva. Ker pri tej Trenti je to, kar je, se mi zdi, najbolj v nebo vpijoče. Pustimo zdaj Patria posebna zgodba, ker je na neugotovljenem kraju, v neugotovljenem času, v neugotovljenem znesku strani neugotovljene osebe. To se mi zdi, da je izven pač
To je epistemološko praktično nemogoče. Ampak tle pa imamo pač stvari, ki načeloma bi tudi nam, kot si rekel, Miran, pravnim laikom morale biti doumljive. Se pravi, imamo neko parcelo, imamo neko podjetje, to niso termini ali pa pojmi pravni, ki bi nam bili nedoumljivi. Se pravi, če bi vsi, ti, ki so dobili v denacionalizaciji nekaj nazaj, pa so prodajali kot krat 10, krat 50, mislim. Najpomembneje je to, kar je Miran izpostavil in kar je tudi Žiga Turk upozoril, da podjetje sploh ni bilo oškodovano. Podjetje sploh ni priglasilo nobenega oškodovanja. To je pa absurd. To pa moraš razumeti. To je pa stalinistični princip, kjer v času pač stalinizma, ko so te priprli, si že vedel, da si gotov, po domače rečeno. In da skrajšaš tiste Tantalove muke, si rekel recimo vse priznam. In kaj so rekli potem? Nimaš ti kaj priznati, kaj si pa naredil, ne veš. Ti bomo mi dokazali, in to je točno to. In si šel čez torturo, ne? Oni, stalinistični pristop, se pravi, ne boš ti priznal, bomo mi tebi dokazali. In tle v bistvu sodišče namesto podjetja, oziroma tožilstvo je hotelo dokazati, da je bilo podjetje oškodovano, čeprav je podjetje samo reklo, da ni bilo oškodovano. To je približno tako. To je odlična primerjava. Jaz tebe vprašam, ali vas je ta človek udaril, in ti rečeš nime. In jaz nadaljujem, kako močno vas je udaril, in ti spet nime udaril. Poslušajte, tako močno vas je udaril, da vam je zlomil čeljust. Če se me sploh ni dotaknil. Vi ne veste, vi ste bili 3 mesece na rehabilitaciji. Razumete? Se pravi, prepričujete v nekaj, kar ni, česar ni. Jaz se v tej točki, recimo to, kar je dal Janša izjavo, celo verjetno strinjam z njim, čeprav meni je misel na zapor grozna, ampak 15-letna tortura je verjetno manj tortura, oziroma je bolj boleča tortura od sedenja 1 leto v zaporu. Ker 15 let v postopku, psihoza. Zaradi tega pravim, da je to krivosodje. Ampak kar je pa pri celi zadevi najbolj banalno, bizarno, kakor čte, je pa izjava tožilca Valenčiča, da zdaj pa imamo dokaz, da pravna država deluje. Pa majster 15 let. 15 let. Se pravi, ti si vedel, da boš zgubil, čemu si potem insistiral na tem. Zakaj te tožilstvo ni umaknilo iz tega postopka? Jaz bi razumel, če politiki dajo take izjave, ne pa tožilci. Jaz v svojem primeru, seveda sem točno vedel, da je to že vse dogovorjeno prej. Vsi argumenti pri meni so bili v postopkih postopkovno. Je bilo kršeno toliko stvari, vsaj zadevi Taufer, postopkovno, da je to neverjetno. Sodba višjega sodišča, jaz sem dal potem neki sodnici, ki je bila moja prijateljica, kolegica, ki je bila upokojena, je to pogledala, je bila je tudi višja sodnica, se pravi isti rang, je rekla, pa to je čista šlamparija, kar neki copy-paste, neki tasga. In Miran 15 let. In jaz sem še enkrat, zdaj ta stavki, ki se mi zdi antološki, loga meni na grob, bi rekel, urežejo, če ti človeka, ki ima 2 majhna otroka v vaši osnovni šoli, obsodiš, da plača več kot 1-letno plačo na filozofski fakulteti za 7 stavkov, ki so vsi v mejah, oziroma vsi v razmerju do pojmovne in materialne realnosti, potem ga obsodiš na to, da ga boš uničil. Mogoče, če se vrnem na začetek, mogoče pri meni sploh ne gre za naivnost, ampak mogoče samo nočem verjeti, da se to res dogaja. Ampak dajmo si zdaj to, kako si vi tole razlagate, recimo, to, kar je rekel tožilec. Zdaj imamo dokaz, da pravna država deluje. Zdaj jaz ne vem, on ni zmagal v tem postopku. Se pravi, če bi to rekel, ko bi zmagal, bi razumel. Zdaj, jaz lahko to izjavo razumem zgolj tako, da v vsakem primeru vemo, da pravna država deluje, ne glede na to, kakšna bi bila sodba. Ampak kako si videl to razlagati? Kaj smo zdaj izvedeli? Kako smo zdaj izvedeli s tem, da je bil Janša oproščen? Tožilec je rekel, pravna država deluje, zahtevajo pa 2 leti zapora zanga. Ne pa čakaj, najhujše je to, da on pravi, da pravna država deluje, ko je Janša oproščen, hkrati pa vlaga napoveduje pritožbo. Pa halo, a pa on ve, to je tudi znak, da pravna država deluje, ker si ti lahko pritožiš. Levi del možganov ve, kaj dela desni del možganov. Mislim, halo, če pravna država deluje, priznam, gor dol, v redu, da on bi moral reči, pravna država ne deluje, zato se jaz pritožim, to je logično, Oprostite, kje pa grem jaz za Maribor? Ja, morate jeti na Dunajsko, pa potem na obvoznico. Noben ne reče, ne, morate jeti na Tržaško, pa pol za Koper. Halo, pravna država deluje, se pravi, jaz sem prepričan. Se ta neumnost, ta neumna izjava tožilca Valenčiča
pa pušča nek dvom potem, ne, kaj ste želeli vi s tem procesom pokazati. Ne. In tle pa je tisto potem ta, kar ti govoriš, ne, o krivosodju, ne, da je mogoče se res o tem odločalo izven inštitucije. Ne. To je pa pol res zaskrbljujoče. Bodimo zdaj natančni oziroma iskreni, vaju prosim. Ne. Ali vidva mislite, da bi prišlo do oprostilne sodbe, če Janša ne bi zagnal te hajke, ki jo je zagnal, in če se njegovi privrženci ne bi zbirali v tako množičnem številu pred sodiščem, kot so se, in če ne bi imeli že tistih incidentov, ne, s policistom v civilu, ki je imel službeno orožje v odprtem toku in se je takrat enkrat tam med množico gibal in tako naprej. Čisto iskreno vajeno mnenje me zanima. Ja, jaz mislim, moje mnenje sledi z tega, kar sem povedal prej, ne? In moje mnenje seveda je, da je bil ves ta mehanizem, pa tudi predvsem obisk teh parlamentarcev, ne, ki jih je Romana Tomc angažirala in prepeljala v Slovenijo tik pred zdajci, ne, je pomenil tako obliko pritiska pač na, jaz mislim, na sodni senat oziroma na Posilkovičev pritiska. Pač je vedela, da če bo sodila po krivici in obsodila nedolžnega človeka, bojo za to posledice, ki bojo v 90% letele na njo. Ona jih bo prenašala, ona jih bo nosila in ali pa senata, ne, veste, sej ljudje, sej v Sloveniji je veliko poštenih ljudi, sej tudi jaz sem recimo nekatere na tem sojenju, ki sem bil, ne, sem spoznal pač poleg ljudi, ki so bili na teh sojenjih, ne, poleg ljudi, ki so bili recimo, ki so me čudili po nivoju njihove odsotnosti kakršnekoli inteligence, to je bilo grozno. Te sodnice poslušati, gledati, videti njihov, bi rekel, ne razumejo ničesar, mislim, ne razume, kaj je to moderna poezija, ne razume, mislim, to je neverjetno. A po drugi strani sem tudi spoznal nekaj poštenih ljudi, sam vedno so tiste višje instance razveljavljene in tako smo prišli 22-0, kar je grozljivo. Kar je tudi kot Sovjetska zveza oziroma Rusija. Stalin, kad si rekel, vi ste krivi, že ker se pišete Boštjan M. Turk. Tako da sem v določenih trenutkih razmišljal pa v zvezi z univerzo, ker so mi tudi kratili pravice, da bi se pač prepisal, pa bi bil Kurtiša Rahmetullah. Ja. Ja. Miran, kaj ti praviš? Če ne bi bilo te galame, da rečemo na rekovajih, bi bila sodba enaka po tvojem? Gledam stališča, da pravzaprav še nič ni končano. Ne? Da pravzaprav to je neka bitka, torej dobljena bitka Janše, od dobljene vojne je še daleč. Ne? In zdaj, če špekuliram, da res nekdo izven uradnih inštitucij to sodišče vodi, ne? Domač povedan, ne? Potem je verjetno druga stopnja jim lahko še bolj jim gre na roko kot sama ta prva stopnja, ker se odločitev druga stopnja še bolj zažera v čas verjetno pred volitvami. Ne? Tako da izhajam iz tega, kar je recimo odvetnik Kovačič Mlinar povedal, ne? Da, če sem ga prav razumel, da je to člen, kjer pušča največ svobode sodniku oziroma senatu, da se odloči tako ali drugače. Seveda je vsak ljudski pritisk, ne, na neko inštitucijo lahko razlog, da se ta inštitucija odloči drugače. Jaz se pravim, še enkrat ponavljam, srčno upam, ker sem verjel v to oprostilno, da je senat oziroma sodnica in pa njen senat, da sta presodila dejansko brez kakršnih koli ideoloških, političnih in kakršnih koli drugih pogledov, ne, ali pa vplivov. Oprostila. Tako, in da imamo vsaj neko garancijo, ne, če boš jutri tam dobil neko svojo dediščino, ki jo boš prodal za 5-krat dražji, da se ne boš doma tresel, da se ti lahko karkoli zgodi. Dopušča možnost, Aljoš. Interes, če je politični interes za tem procesom, ne, je verjetno v tem, da se to pač nadaljuje v neskončnost ad infinitum, ne, se pravi ta perpetuum mobile, ne, ti si omenil pač odločitev drugostopenjskega sodišča pred volitvami, se je lahko razveljavil, pa vrnil ponovno sojenje na prvo stopnjo, ne. Lahko ga obtoži, se pravi, obsodi, no? Ti si zelo govoril o tem, Boštjan, da pač, ampak to spet je potem
bi rekel, to je nek dokončen pol akt, ki lahko kasneje pade, če pa ti samo razveljaviš, se pravi, še zmerom ne vemo. Pa držiš tenzijo. Ta suspens, ja. Ti si prej omenil, Boštjan, sodnica ni želela se soočiti s posledicami. Ja. Ampak, kakor vidimo spet od zunaj mi, kako se deluje naš pravosodni sistem. Zelo tako, sej na prvi stopni vse en, kaj jaz naredim, sej pol na drugi stopni lahko to popravijo. Se pravi, ta princip zgleda, da se dosti uporablja. To je približno tako, ker če bi sam rekel, jaz to primeru rad uporabljam, če bi se šel ti nekam operirati, pa bi rekel kirurg, se jaz ga lahko zafuštram, se bojo moji kolegi ga že nazaj porihtali. To je točno tako. Doskrat vidimo, da so neke odločitve na prvi stopni, ki že vnaprej veš, da bodo na drugi stopni padle, in je potem to upravičilo. Obstaja varovalka, pa če je kaj narobe. To je ista logika, kot da bi si ti dal nekaj operirati, če enkrat povem in potem bi kirurg rekel, pa dobro, pa če gre za fustran, recimo, če gre za koleno ali pa za kolk, ali pa če ne gre za srce. Koleno lahko zgrešijo. Lahko se pravi. Ampak zdravstveni sistem deluje. Jaz sem lev ga operiral, bojo pa te sem ga operiral. Dajmo pa še, se mi zdi, da stavek 2, na to temo sta pa tudi pomembni. Kje jaz vidim težavo tega vse splošnega dretja krivosodja? Jaz trdno verjamem, da v tem sodstvu so tudi pošteni sodniki, ne obremenjeni z ideologijo, s politiko in podobno. Ne nazadnje, mimo vseh nas je šlo. Zakaj je šlo? Ker o tem mainstream mediji ne poročajo. Odločitev sodnega sveta vis-a-vis predsednika ljubljanskega sodišča Pogačnika je 9-1. Jaz sem bil prijetno presenečen, kaj je, ker mislim, da si do zdaj sodni svet ni upal tako proti neki, bom rekel, proti nekemu omrežju. Jaz za Pogačnika nimam lepih besed, jaz moram priznati, in ga gledam kot del nekega omrežja, se je upal odreagirati. In to je neka pogumna poteza, ki lahko tudi tem poštenim sodnikom vlije upanje, da se lahko vendarle nekaj spremeni. In tukaj pa je potem, torej me pa strah, da če se ga generalizira sodstvo kot krivo sodje, da potem pa tega poguma med temi sodniki ne bo, ker neuradne informacije govorijo, da je tista, jaz upam, da večina sodnikov na različnih instancah tudi, bom rekel, pod nekim pritiskom, kam lahko kandidira, primer zdaj za tega Đorđevića, ni kandidata, ki bi se prijavil, kakor sem jaz obveščen. Se pravi, vse gre v to smer, kar so neuradno, mislim, da je Požar v tem pisal, da se pripravlja Lex Miki. Zdaj, če želiš biti optimist, se strinjam s tabo, imaš zdaj več razlogov, kot če pred kratkim. Ker tudi v sodbi zoper sodnika, Radoniča, ki je vklenjen, bil priveden na sodišče, pa to, je tudi zadeva padla. Ampak, veš, Boštjan, prej, ko si omenjal zdravnike pa kolena, sej včasih, žali Bog, na srečo se to dogaja redko, tudi zgrešijo koleno. Ampak zdaj bi lahko analogno rekli, tako kot ti rekel tožilec, dokaz, da tudi ko zgrešijo koleno, ti potem operirajo lahko pravo koleno, je dokaz, da zdravstveni sistem deluje. Eno primero povedal, ki je zame boleča. Jaz sem 33 let svojega življenja po svetu filozofski fakulteti. Mislim, po svetu. Podaril, pač tam sem v službi z veseljem in sem bil tej instituciji vedno hvaležen in se trudim pač ustvarjati, da je v javnosti vtis, da je pač za institucijo, ki sem v službi, vse v redu. Ampak zdaj, ko jaz vidim, recimo, če se postavim v kožo teh sodnikov, ki vidijo, kaj se dogaja, ko jaz vidim, da so, recimo, to, kar kroži v javnosti, pač kar je upravičeno, da so, mislim, 8. marec politizira čez vsako mero dogajanje na filozofski fakulteti. Odraz tega so vložki na moških straniščih. Na moških straniščih so vložki, jaz sem na fotografijo naredil, ohranim sam. Mene to boli. In jaz bi naredil vse, ker to krni ugled institucije, kjer delujem.
in bi naredil vse, da bi te krnitve ugleda ne bilo. Ampak tle si čisto mirno predstavljam za sodnike na vseh instancah v tem pravosodju, da doživljajo popolnoma isto. Boli jih, ker pravosodje ne deluje, ker se ugled tega pravosodja krni, ker je dvotretjinsko mnenje v državi, da je sodstvo slovensko neučinkovito, potem seveda, da imamo največje število sodnikov na prebivalcev v Evropski uniji. Ja, Mislim, to je razumem. Ampak jaz se tle strinjam recimo z našim kolegom Jeretičem, ko pravi, da se mora samo očistiti to pravosodje. Ne? In težko si predstavljam, ne, da bi to čiščenje lahko začel kdorkoli izven te hiše. Ne? Bolj verjamem v to, da ta neka pogumna masa ljudi, ki so danes blokirani pri kandidiranju, ne, ki se jih pravzaprav drži nazaj, ki po moje so, jaz si upam trditi laično, sicer da so šikanirani na nek način, ne, da vendarle dvigne glas. Ker kje je meni, bom rekel, se obrnil, torej da je bila mera polna. Ti si omenil prej. Ob sliki Đorđevića na VIP tribuni, objemanje z Jankovićem, kjer 3 vrste zraven stoji oziroma sedi človek iz narkokartela, ne? Tam je pa meni prelil čašo. Ne, to je sam dokaz, da so to, če smo malo cinični miren, da so to čisti profesionalci, ki kažejo, da ni nič osebnega, da gre zgolj za posel. Takrat sem pa jaz tudi sam sebi rekel, da čakajte malo. Lepo te prosim. Malo je pa treba na ugled institucije, ki jo predstavljaš paziti. Šef Vrhovnega sodišča rokoval z nekom, ki je v postopku, razumeš, bi to bilo. Pazi, mi imamo primer na Hrvaškem, vi oba dobro poznate, begunca Mamića, preganjajo tudi sodnike, ki so se z njim dobivali. Kaj se je zgodilo Đorđeviću? Ne, ti si sploh posebna zgodba. Kandidira edini. Kandidira, ker ni drugega kandidata. Torej, slekl, ne? Zaradi tiste fotografije. In na koncu, če ga bo kaj odneslo, ga bo nek prevoz šoferjem na neko rojstvo dnevno zabavo. Odnesla ga bo penzija, kot je Maslešo. Zdaj se mu dogaja, kolega Glik si je pisal o tej zadevi. Ja, če gremo zdaj iz Janše nekako na Goloba, ne? Zdaj, ta afera Karigador, morate priznati, je rahlo nenavadna. Najprej, če začnemo na začetku, kdo je sprožil? Ja. Nismo navajeni, da bi največja komercialna televizija na tak način napadala pač predsednike vlad, anti-Janša vlad. Ja. To je prva stvar. Druga stvar, zadeva, kot bi rekel spet naš kolega Igor Lukšič, ni vzela maha, se pravi, je praktično se je pojavila, je bila tu, pa je šla nekako že v pozabo, se pravi, mediji niso upali iz tega, seveda dominantni mediji govorim, iz tega nič narediti. In tretja stvar, kar se meni zdelo osebno zelo zanimivo, da je predsednik protikorupcijske komisije v bistvu v prispevku Popa, še preden je dobil uradno kakršnokoli stvar na mizo, že komentiral, kaj pač bi kaj bilo, če bi kaj bilo. Tega tudi nismo bili navajeni, še posebej, če je šlo za neke vidne predstavnike aktualne oblasti. Kako si videli, da to razlagate, te nenavadnosti, če so to za vaju nenavadnosti, s čim jih povezujete? Če lahko jaz začnem. Lej, pri tej celi zgodbi Karigadorja je meni najbolj zanimivo to, in tle vidim, da se torej, da ne vejo, kako splezati iz tega ven, je podatek, da katerikoli predstavnik Gibanja Svoboda pride v studio, ima neko novo zgodbo, kakšen je odnos Subotića in Goloba. Jaz imam to srečo, da pa tudi ti, pa Boštjan tudi ti, da smo malo starejši, pa kakšne politike poznamo, in jaz se Subotića vedno spomnim iz družbe Toneta Ropa. Nikoli ni bilo zraven, jaz se spomnim, ker sem še teniske igral, nikoli ni bilo Roberta Goloba zraven. Tako da govoriti o nekem velikem prijateljstvu, tle sem jaz mačken dvomam v to, ker v končni fazi, če bi bila velika prijatelja, če sva midva prijatelja in me tvoja žena pokliče, če gre lahko v našo hišo, pa če sva midva prijatelja, bom z lahkoto dovolil to. Če sva midva prijatelja, se druživa tudi v javnosti, Miran, in bi v tem obstajal kakšen dokaz. Ampak oni do zdaj še niso uspeli tega dokaza. Skratka, kaj hočem povedati? Hočem povedati, da tako kot sem rekel pri sodniku Đorđeviću, je tudi na predsedniku vlade, da vendarle majčkeno popazi na svoj ogled, in v končni fazi pri tem Karigadorju ni problem, bom rekel, sam obisk, torej te
hiše, vile, karkoli je že, ampak vse tisto, kar se je dogajalo naknadno potem. SMS-i o pomoči v Uniorju, če lahko država malo nadzornike poskuša. Ja, v bistvu dokaz, da sta ona dva prijatelja, ne? To prijateljstvo v narekovajih se je začelo po tej nočitvi, ta prvi. Ne? Potem psihiatrična klinika, svet in podobno. Tle imam jaz ta problem. Ne? Spomnimo se, Pivčevo so je nabijali za 4 fetice pršuta, ne? Pa tisto, ne? In zdaj hočejo Jaz imam tle samo en problem, da so gospod Golob rekel na prvem soočenju, ki je nastopil v javnosti, na vprašanje, ali bi on odstopil, če bi bil pač v postopku, oziroma če bi KPK imela resne zadržke zoper njega, in KPK ima argumentirano iz tega, ker se zdaj pogovarjamo o resne zadržke v zadevi Subotić zoper njega, a ne, da on ni odstopil, pa tudi ne bo odstopil, pa tudi po mojem ti najmanj ne razmišlja, da bi odstopil. To je samo ena od teh serij laži, ki jih je on izrekel, a ne, in katere najbolj fenomenalna je pa, mislim, ti fanti res premikajo meje. Imamo Luka Mesca, ki pravi, da ima leto 54 tednov, to čisto resno trdi. Imamo Roberta Goloba, ki pravi, da se da sredstva počrtati več kot 100%. Več kot, se pravi, to so aritmetiko, se pravi, to Evklidov sistem, se pravi, to, kar so na krogce si pozabil, velike in male krogce in podobno. To, kar so pogrutali stari Grki ali Sumerci, matematika, oni tle meje premikajo. Leto nima 52 tednov, ne 54, nikoli ni zanikal Luka Mesec to, nikoli se ni upravičil, zmotil sem se. Golob, več kot 100% smo počrpali, hočem res, več kot 100%, imaš liter vode, imaš litrsko steklenico, v katero gre liter vode. Ne! 110 ml gre vode, oziroma 1100 ml gre vode. Zdaj, recimo, ekstrapoliramo, ne? Recimo, da se bo zgodilo to, kar ti praviš, da bo pač KPK ugotovila, da je šlo za kršitev načela integritete, zlorabo položaja, ne vem, sprejemanje nedovoljene koristi, ne? In da bojo neke politične posledice. Jaz ne verjamem, da bo Golob odstopil, ampak recimo, da bojo neke politične posledice, da bi se koalicija zamajala, recimo, hipotetično, ne? Zdaj, zakaj je spet, če se vrnemo na to izhodišče, zakaj je do tega prišlo? Ne? Ti si Robert Golob, si premožen človek za slovenske razmere, ne? Absolutno. Kaj ti rabiš enega Tomaža Subotića za to, da lahko greš na to vprašanje? To si ti vprašanje. Dobro, to ni politično vprašanje, to je vprašanje morale. Kaj tvoja partner? Ne, pač, mislim, zakaj? Ali nimaš denarja za to? Jaz nimam odgovora. Zakaj tvoja partnerka potem fehta tam, če bi za eno noč. Pa meni bi bilo nerodno, razumeš, pa niti približno nimam toliko pod palcem kot Robert Golob, da bi enega človeka, ki ga ne poznam osebno, ne, pa tudi, če bi ga osebno poznal, prosim, če bi lahko za eno noč tam prišel v njegovo vilo, mislim, halo. Dejstvo je, da v končni fazi si tudi Subotić ni čist. Jaz sicer zdaj ne vem, kako je s temi diplomatskimi potnimi listi, ampak kar se bi moglo zgoditi. Na Hrvaškem bi mogla hrvaška policija prevzeti premijer, ga dostaviti do Karigadorja. Ne vem, kako je zdaj s tem prijavljanjem, ne? A se moraš prijavljati? Ali bi mogel Subotić plačati takso? Skratka, tudi te hrvaški organi, torej inšpekcija bo verjetno mogla Subotića mal pregledati, ne, te njegove nočitve v tej hiši. Kakor beremo, slišimo, predsednik vlade Golob bo kmalu tudi rezident na Hrvaškem. Ne? Sej on tam kupuje nepremičnine. Mogoče bo celo zaprosil za dvojno državljanstvo. Nikoli ne veš. Bomo imeli to fascinacijo, Boštjan. Za trojno, se enega že ima kot iz Romunije, ne? Se je Robert Golob, če je tam rezident. Če je to ta rok, če je Robert Golob. Mogoče bo trojni rezident. Skratka, prej smo nakratko omenili, ti si rekel, se pravi ta uravnilovka, se pravi Golob ima Karigador, Janša ima Trento, vsi so umazani. Ne? A se dela tu prostor, Miran, Boštjan, za pač, ne vem, nek nov obraz, in je zaradi tega prišla ta afera zoper Goloba. Ne? Ker drugače, drugega interesa tu jaz ne vidim, ker očitno ni nekih blaznih pritiskov, da bi moral jutro iti, pa da bi bile predčasne volitve, ne? Ker tega nihče ne zahteva. Ne? Bivši predsednik republike Milan Kučan ni se javil, pa rekel, da to je pa zdaj konc. Aritmetika je zelo jasna, oni z Golobom novih volitev ne bojo ponovili, ne bojo dobili tega, bi rekel, tega čudeža idiotstva z Golobom nekje pa.
Golob ne bo dobil tega, kar je dobil leta tega 2022. tega odstotka ne, ja. In oni potrebujejo pač ta čudež slovenskega idiotstva, ki se je zgodil takrat aprila 22, se ne da ponoviti z Golobom. Ne? Oni pač računajo, da bojo ljudi spet prevarali, ne? In zdaj nimajo novega obraza. Jaz sem prepričan, da v primeru, da bi, ker zdaj že pa prostovoljcev malo za to, ne? Ker to vsak ve, da po enem letu bo odpisan, pa ga čaka zgodba Šarca, Cerarja. En se je javil iz Bruslja prostovoljc. Prej bili se javil, pa postavil tri take najbolj težko kategorne pogoje. Ne? In jaz sem prepričan, da bo Janšo spet probal, da bo velike skušnjave, da ga zaprejo, kajti za Janšo v zaporu, a ne, potem oni lahko volitve približno šofirajo, pa dobijo. Ne? In zato je to je Damoklejev meč, mislim, ne trenta, ampak zlorabljanje, da ti lahko sploh, recimo jaz sem bil s temi poslanci, ne, Evropskega parlamenta, to je bilo zdaj 14 dni nazaj, ne, in oni sploh ne razumejo, da se te stvari lahko pri nas dogajajo, da so mediji, ki so v aliansi, v koaliciji z vlado, tega sploh ne razumejo. Ne. Lej, to, kar je izpostavil Boštjan, je fenomenalno. Meni je to celo malo šlo iz spomina. Ne? Janša Janković, Janša Golob. In dejansko takrat se je delal prostor. Ne? Žrtvovali so po dobri stari navadi, vsaj navidezno. Jankovića, ki pa je potem spet bil nagrajen more pač odplačati tem omrežjem, da ga lahko kaj ponucajo, kot se temu reče. Če gremo danes gledati v konstelaciji sil, ki so ta moment na političnem področju, je zgodba približno taka, kot je bila s Kulom, zdaj na levici govorim, s Kulom in pa z Janšo. Se pravi, ta moment Golob, SD, levica, brez novih igralcev verjetno ne pridajo do 30-35%. In seveda, da omrežja rabijo novega igralca, ker se zavedajo, da edini, ki lahko dobi 40, je verjetno Čeferin, ki ga pa to očitno ne zanima, bojo šli na to klasično sestavljanko. To, kar smo videli že pri Šarcu, takrat tiste, tako, na sestavljanko, ki pa jaz dvomim, da jim lahko uspe, ker vsak dan Golobove vlade uspe, če bo Janšo zaprl, z Janšo v zaporu. Vsak dan Golobove vlade je 0,5% manj za levico. In to, kar govoriš, kar se tiče Kučana, jaz če bi bil Milan Kučan, pa po vseh teh fiaskih te Golobove vlade, imeti v glavo, sej sem ga jaz podprl, sej na koncu sem jaz naredil to razliko iz 15 na 35, ker Milan Kučan je naredil to razliko. Ko je izjavil, da njegova plača, to je bilo leta 2022, ni problem, je Milan Kučan dal verifikacijo za tega kandidata in ga pognal v višave. Mene bi danes vest pekla. Mene bi danes duša pekla. Jo imaš. Kučan očitno nima. In bi danes jasno stopil pred medije in povedal, zmotili smo se, ni to. A je to 100 leta 90? Pejmo na volitve. A je to 100 leta 90? Sej ne bi nič dosegli. Ampak sej dej ljudem signal. Nam se vleče, če bi lahko še to povedal. Ja, izvoli. Ne, to sem hotel reči, nam se vleče, zdaj ta vdaja prihaja tik ob predvečer, če smem to govoriti, se mi zdi zanimivo. Tik ob predvečer praznika in se ga tako imenovane osvobodilne fronte in nam se vleče ta bolezen od aprila 41, ko se ljudi enostavno manipulira in ko se ljudem laže. In tle so se nekateri v tej veščini izurili do konca, se pravi, da govorijo o tem, da kako delajo za interese ljudi, hkrati pa delajo samo za svoj interes. In ljudje so že toliko utopeli, da temu preprosto verjamejo. Zdaj bomo, to sem pač našel, to je pač nek prst usode, sem našel, zdaj bomo 27. april, sem našel tu v spominih Miha Marinka, sem našel pač njegovo izjavo, da se 27. on je Miha Marinko je bil en največjih partijskih šefov po vojni in sotvorcu vse te zgodbe krvave, in pravi tule citat: potovanja s Tonetom Tončičem se spominjam zato, ker mi je služilo po vojni za dokaz, da 27. aprilni datum ustanovitve OF. In ker sta bila v Zagrebu, in pravi, z manjšimi popravki so tekst spet prepisali z nevidno pisavo in s tem sva se vrnila v Ljubljano, tudi šele po 1. maju, ker so tovariši menili, da ni dobro zaradi postrene kontrole potovati na dan 1. maja. Zato sem tudi dvomil, da je 27. april dan ustanovitve OF. In potem tu še pove, da sta bila v Zagrebu s Tonetom Tomšičem pri Titu in pri Kardelju, zato ker sta ponudila, ali je ta razglas za protiimperialistično fronto,
smiselen. Ne? Se pravi, 27. aprila po pričevanju Miha Marinka, jaz sem to analizo v Jetnikih svobodi v moji knjigi, se ni zgodilo nič. Ne? Mi plačujemo tu Slovenci to ogromno ceho, ne? Zdaj eno drugo vprašanje bi bilo potem smiselnost pač NOB-ja, ne? Ker so bile žrtve 2 fanta, pa to so mladi fantje, tvoj sin, moj sin. To so fantje stari 18, 19, 20 let. Od 2 mladih fantov, ki so šli v hosto, je en nazaj prišel, en je v hosti vstal. In tule imam recimo Vojkova brigada, da ne bo kdo rekel, Vojkova brigada, knjiga Vojkova brigada je šla v starem režimu, a ne Vojkova brigada, to pomeni, da je približno 3000 borcev, ima 3000, 4000, ne več, tam nekje to je brigada, a ne. 300, to je partizanske brigade. Še manj, ne, ampak zdaj kar je grozljivo, bojevali so se, napadali so Idrijo in delovali v sovražnikove postojanke na širšem območju Idrije in Škofje Loke. Več od tega ne vemo, ampak kar pa vemo, kar pa ostaja za Vojkovo brigado, kar pa ostaja pa tu na zadnji strani in sicer zadnja fotografija, grobnica v Cerknem, kjer je pokopanih 995 borcev. Ja, zato sestava se je spreminjala. Ne, pač. Mladih fantov, ki so padli za dobesedno nič, ker ni ene vojaške operacije, ki bi v čemerkoli te Vojkove, ampak to je samo en tak primer, ne. In vse te prevare, ki se začenjajo s to osvobodilno fronto, ki je nikoli ni bilo, za NOB-jem, ki se Slovencem absolutno ni splačal, ker smo, kot pišem v svoji knjigi Jetniki svobode, to sem našel dokumente, pač kraljevih diplomatov in pač foreign office iz Londona, ne, da smo izgubili Trst in Gorico, a ne, zaradi bi rekel sovjetske oblasti, ki smo imeli, oziroma zato, ker so za 100 milijonov dolarjev v zlatu Italijani, bi rekel, podkupili Molotova, da je ruska diplomacija oziroma Sovjetska zveza Jugoslovanom odtegnila pomoč pri Trstu in Gorici in smo padli, kot se reče, v stranišče na Štrbunk. Vse to dolgujemo plus ogromno število žrtev med NOB-jem, kot sem govoril. Pa to so fantje stari 19 let, 20 let, ne? Tega je ogromno. In ta prevara, ki se vleče zdaj, Golob je samo zadnja inkarnacija in prvi inštalator vsega tega je pa gospod Kučar. Vem, kaj si želel povedati, ampak jaz moram tle samo za eno malo distanco. Če gledam svoje prednike, ki so bili partizani, recimo. Jaz bi bil tudi partizan, ne bi živ iz hoste prišel. Verjemite mi, od teh kmetov, tudi en ni vedel, kaj se je sprejemalo 26., 27. in podobno. Se pravi, nič niso povezovali z OF. Njim se je šlo samo zato, da je nekdo pravzaprav njihova ognjišča napadel in da je ta ognjišča treba ubraniti. In to je bil razlog, recimo, to sva se videla že pogovarjala privatno. Mešati ali pa povezovati, in to me moti pri slovenski recimo desnici, povezovati uporništvo in ta partizanski, zdrav partizanski del. Seveda so povsod bili so bile deviacije, ampak uporništvo, partizanstvo kot partizanstvo je zame vrednota. Posamezni partizani, tisti, ki so bili izkoriščani tudi po vojni, da smo si nejasni. Moji predniki so ob osvoboditvi prišli domov, se ukvarjali s kmetijstvom, eni so se šli šolati in podobno. Tisti del, ki jih pa je komunistična partija zlorabila tudi po vojni za vse tiste masovne poboje, so po svoje, v mojih očih, reveži, zavedeni reveži. In toliko bolj z gnusom gledam na komunistično partijo zaradi tega. Ja, seveda, ker 19-letni fant, ko ti ga ukažejo, pobi, ne, zastrupljen z ideologijo. A veš, kaj? Ja, temeljno, da so oni to brutalno izkoristili za ceno življenja. In zato jaz pravim, obsodimo enkrat ta komunistični režim, tako kot smo obsodili tudi fašizem, tudi nacizem, ampak dajmo ohraniti pa lep spomin na to uporništvo. To je moja teza, tako jaz tudi živim. Pa ja, jaz nimam nič proti uporništvu, jaz bi bil sigurno proti Nemcem, pa halo Italijani, to sem šele zdaj izvedel, Italijani so celo bombardirali 6. aprila, so bombardirali Ljubljano, razumljivo, da si proti. Samo pri vsaki dejavnosti se človek vpraša, a se ti to splača in v kakšni meri se ti to splača, ne? Ja, tu smo, se mi zdi, Boštjan, se si sicer čisto neko novo temo tudi odprl, ne? Ja, temo za praznike, ne? Zdaj ja, to ja, ampak pač tako, ki bi zahtevala več časa, verjetno pa kako drugo debato, tu smo na tankem ledu.
ker tudi zdaj pri vojni v Ukrajini slišiš številne glasove, ki pravijo, ne, a se to Ukrajincem splača, a se jim ne splača, pa pol preštevanje teh mrtvih. Ne. Splača se, to se zmerom za nazaj ugotavlja, kaj se splača, veš, to je tisti problem, ne. Ti pa tisti hip daš življenje in tu se jaz s tabo strinjam. Predlagam, da počas sklenemo to našo nocojšnjo debato. Zdaj, kaj vidva napovedujeta, što bi prosil od vsazga, če lahko na kratko, ne? Naslednje volitve, ko bodo, pač ne vemo ta hip, kdaj točno bodo, ne? Bo to spopad Janša Golob na teh volitvah ali ne bo več spopad Janša Golob? Ja, jaz namiram biti. Stavek 2. Jaz pred spopadom Janša Levica vidim spopad, torej vseh teh omrežij, to jim je prioriteta anti-Golob. To je njihovo bistvo. Ne? Potem pa verjetno res nadaljevanje tega scenarija anti-Janša. Jaz mislim, da ta anti-janšizem nekako popušča. Zdaj vprašanje je, kako ga bojo oni spet dvignili preko teh medijskih. Se ti zdi, da popušča? Ja, meni se zdi, da popušča. Te reakcije, ki so bile na sodbo, recimo, kje imate zdaj krivosodje, zdaj pa ne morete upiti, da je krivosodje. Ne vem, če je bilo tok tega po misliš, da ni bilo veliko tega? S to ihto, kot so mediji, če bi to... misliš medije? Ja. Okay. Ali pa tudi ljudi, ki jih poslušam. Ne? Meni se zdi, da tega anti-janšizma ni več tok. To je moja ocena. Seveda, ni pa to garant, da ga ta močna fabrika iz ozadja ne bo pred volitvami aktivirala. Tako odpravim v svoji knjigi, Jetniki svobode, pač oni potrebujejo notranjega sovražnika. Mi smo edina država v Evropi, ki funkcionira na principu notranjega sovražnika. Zdaj so ga našli v Janši, zdaj jaz se sicer na nek način z Miranom tukaj strinjam, da je tega manj, zato ker Janša nima več efektivne oblasti. Mi si moramo tudi čisto preprosto izračunati tole. 2/3 Slovencev se z pravosodjem ne strinja. Videli so, da Janšo 15 let vlačijo po zadevi Trenta, v kateri je popolnoma nedolžen, in to je seveda plus za njega, absolutno, pa če se 2/3 Slovencev ne strinja. Ampak jaz napovedujem pa to, da v primeru, da ne bodo našli novega obraza in kaže jim slabo v tem trenutku, bo ta skušnjava, da se vnovič uporabi zlorabi pravosodni aparat države za odstranitev političnega, bi rekel, nasprotnika, zelo, zelo, zelo velika. Ker če bi bile zdajle volitve po agenciji Parsifal, če jih smem verjeti in jaz jih verjamem, bi se Levici slabo pisalo. Tudi druge. Tudi ti, ki se jih umešča malo bolj na levo. Jaz verjamem tako kot Churchill, samo anketam, ki sem jih sam ponaredil. Za nocoj pa dr. Boštjan Marko Turk, Miran Videtič, najlepše hvala za vajne komentarje o naši oddaji. Gledalke, gledalci, to je bila Ura resnice. Ne pozabite, kjer je bojanje, tudi požar, tudi takrat, ko ga ni. Lahko noč in srečno.